Šah je šport, zame je to igra, v kateri je treba veliko računati. Veliko se je treba naučiti, ampak potem, ko jo znaš, je res zelo zanimivo igrati. In včasih je tudi hudo, ko zgubiš, ampak se zelo vesel, če zmagaš. V šahovsko šolo sem se vpisala, ko sem bila stara 4 leta, oče me je pa navdušil. Lahko se trenira individualno, da sam s trenerjem, lahko pa tudi v skupini, jaz treniram oboje. Trening ni samo tako, da premikaš figure, ampak iščeš taktiko, kako v več potezah nasprotniku vzameš figuro ali pa mu daš mačah. Učitelj mi razlaga, kakšne poteze so dobre, recimo razvoj figur, borba za center in mi tudi razloži, zakaj je bila kjera poteza odigrana. Doma tudi igram z očem, obstaja tudi na tablici, tak program, v katerem igraš z ljudmi iz celega sveta. Velikokrat se udeležim državnih prvenstv, bila sem tudi že na svetovnem prvenstvu in evropskem. Če bi bila na državnem prvenstvu, prva bi bila zelo vesela, ker sem tudi veliko trenirala. Na državnih prvenstvih imaš 1,5 ure, za vsako potezo, ko pritisneš na uro, dobiš še dodatnih 30 sekund. Moja najdaljša partija je bila 5 ur, ampak vmes lahko tudi sprehajaš, da nizko sem sedenje. Zmoti me, če kdo brca pod mizo, če s kulijom nekaj toče. Važno mi je, da se zabavam, da grem na različne turnirje, da potujem, potem kar dosežem, je v redu.